da sem zopet med vami. Nekateri se še me spomnite, lani poleti smo tudi bili tukaj v eni drugi zgodbi in imam tisti čas zelo lepem spominu. Lahko bi jedino malo povzel to, kar ste omenil. Pomembno je, da danes strokovnjaki ugotavljajo, da je odločitev, mnenje komisije z ustavnega vidika sporno. Zato, ker ne da elementarne pravice obtoženom, da se brani. Zakonskega vidika sporno, ker so kršili svoj lastni zakon pri tej zgodbi in pa z proceduralnega vidika, postopkovnega, ne, ker so obesili prej gor, prej so bili oproščeni zavezanci in podobno. Skratka, kar nekaj grehov so naredili napak v pravnem smislu. Ampak to, kar je za nas pomembno, je, da je predsednik zavrgal ta poročila in bo še zavračal vsebino teh poročil, ne, tega poročila. Tudi nekateri drugi strokovnjaki so z metodološkega in vsebinske plati računali, pregledovali, analizirali, secirali in so ugotovili vrsto nedoslednosti in napak. Torej, tudi po sami vsebini je celotna zgodba resnično zelo, zelo sporna oziroma poročilo kot tako neveljavno. Ampak še enkrat pravim, tisto, kar je pomembno, je, da vsebina oziroma očitki niso res. Ampak mi se danes tukaj niti nismo zbrali samo zato, da bi branili oblast, to našo vlado. Ali pa da bi branili čistost Janeza Janše. On se bo že sam branil in se tudi dobro brani. Tu smo zato, da... S tem smo prišli zato, ker vemo, da imamo prav. Vemo, da smo pravilno razumeli te zadnje zgodbe, ki so se dogajale v zadnjih mesecih in tednih v Sloveniji. In to, kar je dalo protikorupcijska komisija ven, to je bilo samo pika na i. Cela zgodba se je začela vrteti že veliko prej. Že pozno jesen lanskega leta z vsemi temi demonstracijami oziroma tako imeno vstajo ljudstva, ki se ga je glede, če bi skupaj seštevali, udeležilo zelo malo ljudi. Enkrat sem zasledil poročila in sicer tako. V Murski Soboti na demonstracijah ni bilo udeležencev. Dobar, to je bilo ena izmed dogodkov v Murski Soboti. Gledal pa sem eno nedeljo tudi poročila na TV Slovenija, nedeljo popovdne, kjer je recimo eno od udeležencev teh demonstracij v Mariboru razlagal novinarki naslednje. Mi smo jim rekli, naj odstopijo. Oni pa so arrogantni, pa nočejo. Lahko zamislite. Torej, razumete to logiko, hočejo, da odstopim mestni svet, mestni svetniki in tega revčka, ki vode tam demonstracije, sploh ne obogajo ti sveti. To je grozno v demokraciji. No, do takih paradoksalnih situacij, ki je prihajalo v teh vstajah po Sloveniji in večkrat se pogovarjamo tako v družbi, kakšno je sporočilo teh vstaj. Kakšno alternativo imajo, kaj nosijo. Zdaj, če zahtevajo, da odstopijo demokratično izvoljeni politiki, bi lahko rekli, da niso ravno demokratični. Če bi imeli mi v zakonodaje po volilnem zakonu neko določilo, kjer bi pisalo, odstop je možen ali pa zahteva po odstopu je možna, vendar po tej in tej proceduri. Potem bi lahko rekli, ok, to je tudi demokratično, če zahtevaš odstop demokratičnega politika, ki zaradi svojega ravnanja ali česarkoli izgubi legitimnost. Ampak to, kar se dogaja zdaj po Sloveniji, je bila dejansko rušenje inštitucij, ki so demokratično nastale. Da ne govorimo o nasilju, pa o grožnjah, ki se dogaja zlasti v vzhodnem delu države, kjer hodijo domov, grozijo demokratično zvoljenim politikom, da odstopijo. To so že hude stvari. In ko smo že pričakovali, da so se nekako pojenjali, da je moč energijski naboj teh demonstracij pojenjal, no pa se je zgodilo to poročilo. Ampak, da boste razumeli, to poročilo ni povzročilo politične krize. Rekli smo, da tudi je slabo, da se bodo lahko obranili tisti, ki so obtoženi. Krizo je povzročilo stališče Viranta, da izstopi iz koalicije oziroma da postavi ultimat Janši, da pusti svojo funkcijo. To je povzročilo krizo, ne pa to poročilo. Problem je bil v tem, da so tudi drugi
takoj skočili vodo, ne? Ali pa brcnili žogo s prve, namesto da bi štopali, razmislili, jaz kot predsednik stranke, še zlasti koalicijske, bi najprej dejal medijem, ja moram videti to poročilo, jo bom pregledal, morda zaprosil pojasnilo tudi zavezance ali pa tiste, ki so toženi in si bom potem oblikoval neko avtonomno, neodvisno svoje mnenje. Ne, takoj so bili vsi pripravljeni zahtevati enako. Kar lahko, to se lahko razlagamo na dva načina, da so malo štorasti, ti šefi stranke, ali pa da so že bili pripravljeni na tako izjavo. Ne? Nobena varianta ni dobra, ne? Nobena varianta ni dobra za demokracijo. Ampak, jaz ko razlagam to zgodbo zadnjo, recimo to afero, če lahko tako imenujemo, zrak je bila že nekaj časa, verjetno se spomnite, marsikdo mi je zameril po tistih prvih volitvah, ko je delal Gregor II. Svojo stranko, da to ne bo dobro in da je to obnašanje politiki kot, bistvo podobno kot je storil Putsko tam 96. leta, ne, 97. Še zlasti zato, ker smo bili skupaj, mi smo delali vlado v senci, volilni program, potem pa čez vikend se je radikalno nekaj spremenilo. Ne? In to, od takrat sem kar malo čutil, da se bo slej ko prej našel nek povod, da se bo to zgodilo. Moram reči, še bolj sem verjel v to, kar se je zgodilo, kot sam Janez Janša. Ko se mi je zdel tako prepričljiv še tisti ponedeljek popoldne, ko smo se pogovarjali, da bo vlada zdaj končno uspela, da bo štiri reforme so bile ključno sprejete, še ena je manjkala, še ta je tik pred sprejemom, najmanj problematična in seveda mu niso dovolili tega uspeha. Da bi še naredil tretjo ali četvrto veliko zgodbo za Slovenijo, potegnil Slovenijo iz krize, v katero ni on pahno, ampak ena vlada prej. Torej, vedno, to je že bilo prej ugotovljeno, ko se je zgodilo nekaj velikega, nekaj velik uspeh, so ga odžagali. No? Pri tistem prvem žaganju, pri Depali Vasi sem bil tudi sam zraven, sem bil takrat njegov šef kabineta. In isto smo čutili že par mesecev prej, razni agenti so hodili po ministrstvu, pa kupovali takšne ali drugačne dokumente, ki bi bremenili ali našo specialno brigado Moris, ki je bila takrat udarna pri slovenske vojske, ne? Ali pa upravo skratko ministrstvo za obrambo. Ne? To je bila prava specialna vojna teh paradržavnih agentur. Treba reči, da so nekateri prihajali sicer iz tajne službe, ampak so privatni delali te posle, nekateri so prihajali tudi iz kriminalistične službe, so tudi na svojo roko delali, ampak vendarle, ne čisto na svojo roko. Zatem vsem tem, kar se je dogajalo takrat, tiste mesece pred Depalo vasjo, je stala točno jasna, dobra organizacija. In to smo tudi veliko krat pojasnjevali. Ampak čas je to treba obnoviti, zato ker ljudje hitro pozabijo filozofijo, logiko, mehanizem, kako se naredi kakšna afera in tisto je bila kot neka tipičen, učni primer, kako se kakšna del politika znakoti. Ja? Obrambni minister je bil takrat ena zadnjih stebrov delno svoje vladovine, ki ga bo treba odstraniti in to so tudi počeli. In to se tudi zgodilo, jaz se še sam spomnim tistega četrtka zvečer, ob 7 je prišel kurir od Drnovška in jaz sem nesel pismo Janezu, ministru takrat, ki je prebral in v istem trenutku začel pisati odgovor nazaj z Drnovško, ne, pritožbo na to, ampak seveda nič ni pomagalo. Drnovšek je bil takrat pod ogromnim pritiskom ljudi, ki so stali zade in ki, za katere smatramo so podobni ali pa isti tudi dan danes. In zgodba je šla. Takrat se pa šla naprej, Janša je odstopil, kot se spomnite, verjetno se spomnite, nekateri ste zagotovo bili, tudi teh veličastnih demonstracij, ki so se dogajale v Ljubljani, ne? Nekaj takega, se to ni zgodilo prej, pa tudi potem ne. No, tam bomo morali nekaj takega, eno tako sporočilo, še enkrat dati, kot smo takrat v času delali. To sporočilo je pa tako, da povemo jasno in glasno, da razumemo situacijo, da nismo nori, da ni prav, da se nekdo igra z nami, da je tudi ni prav, da se vlečejo take poteze, kot se vlečejo. Ne? Tudi stici iz ozadja.
Ja. Danes bi se lahko vprašali, prej, ko smo govorili o tem sporočilu, kaj pa imajo ta, recimo, bolj ekstremna levica, kakšno ponudbo imajo za državo? Časti jo slišimo na Dražbošah, ko govori nek brkati politik. Včasih lahko beremo o kakšne ekonomsko-socialne koncepte imajo. Ne? Menzinger je zagovornik univerzalnega temeljnega dodatka. To pomeni enega takega dohodka, ki dobijo vsi. Ne gre to, ali delajo ali ne delajo. Ne? To je tak utopična vizija družbe, recimo. Ne? Na področju politike, kaj tam ponujejo? Če so proti parlamentarni demokraciji, kjer se vedno izvoljena neka politična elita, ki se odtuji od ljudi, ne? Kaj pa oni potem ponujejo? Že od vsega začetka, od 90-ih let, odkar imamo demokracijo, dalje slišimo kritiko strankokracije. O, ti presneti politiki. Ne? In od takrat naprej in jim uspela, skupaj z medijem. Z medijem išče neko obliko nove participativne demokracije. Kaj pa to pomeni? Zadnja prava je bila taka v Grči, na Akropoli, kjer so se zbrali skupšinice, hitro menjavali in sprejemali skupnostne odločitve. Moderni svet, odkar poznamo moderno strukturo družbe, poznamo parlamentarno demokracijo. In ta pa je pač vezana na stranke in ljudje se zbirajo med strankami in jim prenesejo svojo suverenost do konca mandata, da vladajo v tem. Seveda je pa lušno, da tudi ljudje uporabljajo referendum, ljudske iniciative, da so čim bliže politikom, da čim več srečan z politiki, ker povedo svoje pobude in tako naprej. Ampak brez parlamentarne demokracije ni sodobne demokracije. To, kar smo slišali na vseh teh vstajah in demonstracijah, gre v nasprotno smer. Zdaj tega jaz, te vstaje, ali pa pod narkovaj, teh vstaj nimam za nek dodano vrednost k sodobni slovenski demokraciji. Zdaj, jaz ne bi bil tako strikten in dejal, pravne države ni, ne? Demokracije ni. Seveda imamo. Imamo inštitucije pravne države, imamo tudi osrednje inštitucije demokracije. In pred 20 leti in malo več smo bili vsi in smo mislili, to je pa zadosti. Ko imaš ti strukturo postavljeno, potem bo pa že življenje šlo samo po sebi naprej. Ampak ni dovolj. Ne? Imamo demokracijo, imamo preslabo demokracijo, imamo pravno državo in imamo premalo pravne države. Tako je treba to razložiti. Imamo dobre politike področne, ampak še vedno preslabe. Ne? Še posebej je pa problematično pravosodje, v čemer je že bilo rečeno. Ampak tisto, kar sem bil prej vprašan, mogoče sem prej smo že predolg, o kulturi, pa ne končam s Kručnikom. Ne? On je dejal, konc 90-ih let je bil mečken žalosten nad slovensko tranzicijo, nad volilnimi izidi. Rekel, kje je tisti pogumen državljan, ki ga je Slovenija potrebovala? Kritičen, pogumen državljan. Kje je? Vete, on je bil pogumen takrat, ko je bilo to zelo nevarno. Ko je rekel, potem pobegnil iz zapora, še z enim kolegom. Sta plezala dol in kolega je padel globoko in ni mogel naprej. In ste ga ujela paznika in ga hudo tepla, itak že ranjenega. In je šel Pučnik nazaj in ga šel praniti in seveda so potem še njega nabili in še hudo kaznovali. Ne? On je bil pogumen takrat, ko je bilo to hudo. In da, ni mogel razumeti, da danes v pogoji demokracije so ljudje apatični, se ne zanimajo za politiko. Ali preče, če so si glih in ne grejo na volitve. In seveda to priložnost izkoristijo do drugih. Tako da politična kultura nosi neke znamenje tranzicije. Ne? Smo še premalo naredili. Kdo pa? Tudi mi, starši, tudi šola, zelo veliko šola, tukaj so zelo pazili, kako se kurikul spreminja, da se bo prav spreminjal. Pa tudi mediji. Mediji hočeš, nočeš, morajo prevzemati odgovornost v Sloveniji za raven demokratične kulture, kakršno imamo. Mi imamo izrazito asimetrični sistem medijski.
Medijska sloboda u Sloveniji je u redu. Vsakako pluva po Janši, to razumejo, da je to medijska sloboda. To dokazuje tudi tuje analize. Medijska sloboda obstaja. Naš problem je, da imamo uravnoteženega medijska prostora. Ko sem to v Bruslu razlagal, so mi rekli, gledaj spet brani mađarskega Orbana.